što smo prišla na briljantnu ideju da bi rada testirala vegetarijanski burger. V bistvu smo si kupila Beyond Meat in jaz gledam enega nemškega streamera, ki je vegan, ki je rekel, da, oziroma dosti ljudi govori, v bistvu, da je ta Beyond Meat kot pravo meso, ampak je 100% vegansko. Burger bo pa vegetarijanski, ker bomo še dala sir pa pač take stvari. Doben od nas v bistvu ni vegan ali pa vegetarijanec, zato je to prvič, ko bomo probala neki taki fake meat. In naj pač zanima, kak to je. To je čisto kao plant-based, torej na čisto rastlinskem poreklu, kakorkoli. In ja, zelo hvaljeno, tako da bomo to poskusili. Vse smo kupili v tušu, to meso, 20 gramov tega. Najo je pa stalo 6 evrov. Kaj je zelo dosti za tak malo. Zato mislim, da dve taki pombetki ful debeli sicer, ampak 6 evrov je za 20 gramov fake mesa zelo, zelo veliko. Mislim, dobro, fake meso ne, ampak nasplošno za meso, če je to bilo pravo meso, bi to bilo zelo fucking drago. Tako da bomo videli, kak to je, testirali, kak to je in bomo javila, kak to je. Whatever, gremo v kuhno. Pri totem mesu je tak, da je lahko v bistvu tudi surovo, oziroma lahko ga surovega poješ, zaužiješ, ker to pač ni meso, to so dejansko rastline. Tak da teoretično ne bi niti rabili to dati v ponev, ampak bi lahko kar tak pojedla. In meni osebno je ful dober. Čuti se, da ni pravo meso, ampak je dobro. Mahko je tako fajno. Čuti se, da ni pravo, ampak jaz bi rekla, da se nema okusi, da ni pravo. Jaz bi rekla, da nima okusa po mesu, ampak bolj po takih nekih polpetih, ker polpeti so tako mehki kot to, pa malo taki bolj krompirjev okus bi jaz temu rekla, oziroma taki občutek, kot da pač ješ neki mehki krompir. Pa tako skviš je pa vse, tako da je skoraj isto kot polpet, ampak pač brez zelenjave. Pač po nekem malem tak barbeki okusno. Ampak jaz, če bi rekel, zdaj, mi dva to seveda 100% nismo pripravila tako, kot bi v neki vegetarijanski, veganski restauraciji. Tam bi verjetno tako pripravili, da bi bilo to dejansko kot meso, da razlike sploh čuto ne bi. In znam si predstavljati, da je to definitivno možno, da se to tako pripravi. Ampak moram reči, kot rečeno, ful je dobro. In jaz bi to še definitivno večkrat jedel. Ampak je drago. Ja, ampak to je nažalost problem, da je ful drago. 6 evrov za taki dva taka kosa. Ampak ja, res, res dobro. Pač tak zaprobat enkrat, pač se splača. Ampak teda bi, ne vem, tak vsaki dan oziroma večkrat na tedni jedel, pa nekak ni več potem cenovno tako godno. Meni, če je nekdo dal to, pa rekel, evo, tu imaš burger z mletim mesom. Ja, jaz mislim, tako no, ok, malo je sicer čudno, ampak I guess je meso, ja. Teč mislim,
Mislim, ja. Si da je meso, ampak ne tako čudno. Ja, če bi nekdo prišel, evo tu, to sem jaz naredil, to je iz mesa, to sem kupil tam neko novo vrsto pripravljenega mesa, evo ono tisto, jaz bi mislil, da je meso. Torej, da naredimo neki kratek zaključek iz tega. Men in Larisi je to ful dobro. Seveda ne bomo sedaj ratala oba vegetarijanca ali vegana. Rad bi vzklical k temu, da se malo bolj pazi na to, ker realno meso ni tak zdravo. Sploh, če ga cel čas jemo, vemo. Seveda ima svoje dobre stvari meso, ampak če ga cel čas jemo, torej vsaki dan, pri vsakem obroku, to tudi škoduje. Teda dajmo malo gledati na to. Glede tega Beyond Meata, res je dobro, res je okusno, easy za pripraviti pa vse, ampak je zelo, zelo drago. 6 evrov za taki dve porcije v bistvu ne hvala. Plus tega, da še moš potem kruh kupiti pa druge sestavine, raje ne. Tu pa tam mogoče še ga bom, oziroma definitivno si še ga bom kdaj naredil, ampak predrago, žal. Je pa zelo res dobro in priporočam vsaj, da ga poskusite, če še niste, in malo pazite na to, kaj jeste. To je iz moje strani vse, hvala vam za ogled tega videa, nasvidenje in adijo.